prsihom bodi, potrti prsihom bodi. Komu najprej veselo zdravljico bratje šlo zapet, Bog naš, Bog nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Ratelj svet, kar nas je, sinov sloveče mater. Žive naj vsi narodi, ki krebe ne dočaka dan. Na koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Orojak, prosbo vsak, ne vrag, le sosed pomejak. Dober večer vsem. Maličeva zdravljica je uvedla uslavje, s katerim želimo počastiti pisatelja Alojza Rebulo. Rebulo je bil globoko veren človek, zato želimo začeti z udeležbo pri sveti maši, ki bo darovana zanj. Hvala nadškofu monsignorju Redaelju, grazie all'arcivescovo monsignor Redaelli. Hvala šempolajskemu občestvu, ki nas gosti pri svoji župnijski sveti maši. Pred začetkom pa prosim še devinsko-nabrežinskega župana Igorja Gabrovca, da poda svoj pozdrav. Dober večer, res prav lep dober večer in dobrodošli v imenu Devinsko-nabrežinske občinske srednje, vsem vam, uglednim gostom, družina, šempolajcem, Slovencem in Slovenkam, ki prihajate od vse povsod, da skupaj počastimo ta krasen 100. Lojzetov rojstni dan. Lojze, tako kot so ga imenovali prijatelji, tisti, ki so z njim delali, sobivali, ustvarjali. Danes zjutraj, ko sem mal prelistal zbornike, devinsko-nabrežinske zbornike, nekaj publikacij, sem se z ženo Jadranko pogovarjal o Rebulovem liku, sem še najprej ugotavljal, koliko uglednih sinov je dal tako majhen prostor in kako zanimivo, da se tako ugledni sinovi so se pojavljali vedno v najmanjših vaških skupnosti. Dam samo nekaj primerov. Lino Legiša iz Mauhin, Dorče Sardoč, drugi velik sin naše zemlje v Slivnem, Alojz Rebula tukaj v Šempolaju, Igor Gruden seveda v malo večji Nabrežini, a vendar v prostoru, ki je bil za tiste čase sorazmerno omejen, majhen, od tu pa so naši ljudje z močjo razuma, volje, zavesti, zavednosti leteli visoko in svoja krila razprli vse povsod. Pred mano se je pojavila slika, drugi element danes zjutraj, fotografija iz leta 2012, Devin, auditorij Devinskega zavoda Združenega sveta, mislim, da je bilo oktobra. V prvi vrsti je sedel Boris Pahor, zraven Borisa Pahorja moja malenkost, zato sem imel fotografijo, zraven Dimitrij Rupel, mislim, da je bil takrat generalni konzul v Trstu v tistem času, zraven Dimitrija Rupla takratni župan Vlado Kukanja in zraven njega Alojz Rebula. Takrat je Alojz Rebula počastil našo občinsko skupnost s tem, da je sprejel častno občanstvo občine, kjer se je rodil, kateri pa ni, recimo vsaj formalno gledano kot občan, že dolgo več pripadal. Tretji element, majhnost prostora in majhnost korakov, ki so prvi element, da gremo do velikih ciljev. Prva njegova knjiga iz moje knjižnice, Devinski sholar, z leta 1954, prvo Rebulovo delo. Temu delu so sledila številna druga dela, prevedena v številne jezike, a vendar ta prvi korak, ki je štartal z njegove rodne zemlje, kako bi lahko bilo drugače, iz Devina, opisuje in pripoveduje o majhnem človeku v spopadu s časom, z devinskimi gospodi, skratka element znova domačnosti. Domačnost, tista Itaka, ki je omenjena tudi na tem plakatu, Itaka, v katero se je
vračal stalno v svojih delih, v svoji zavesti, v svojem srcu, v svoji ljubezni, kar drugače ne more biti. In vsi ti elementi itake, raznih oblik itake povezujejo tudi vse ljudi, velike ljudi našega prostora. Leteli so, razvijali so se, živeli so, ustvarjali v svetu, a vendar v srcu so vedno in zavedno nosili svoj domači rodni kraj. Naj bo krasen ta večer, lepo zamišljen od maše do kulturnega sporeda in na koncu druženja, ker ob dobri kapljici, tako kot smo začeli z Zdravljico, ob dobri kapljici potem dobri ljudje še dolgo pokrmljajo in razvijajo lepe misli. Imeno Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Spoštovani dragi bratje in sestre, spoštovani gospod Načkov, dragi gostje, veseli smo, da lahko danes obhajamo obletnico rojstva našega imenitnega farana. Po domače so mu rekli Đičko, je res? Ali Lojze oziroma Alojza Rebule, ki je tukaj pred 100 leti, ne na tem mestu, ma tam, pri Krsnem kamnu, postal kristjan in član našega občestva. Prav je, da se svojih pokojnih spominjamo, kajti pokojni so nam vzor v vsakdanjem življenju, zlasti pa v krščanskem življenju. In on, Alojz Rebula, je eden izmed njih. Naj bo skupaj z vsemi našimi dragimi rajnimi svetniki in svetnicami tudi priprošnik, da bomo danes, kakor vedno v sebi, utrjevali svojo vero, vedno bolj širili svojo kulturo in zlasti ohranjali svojo narodno zavest. Lepo pozdravljeni prav vsi pri tej Evharistiji. Gorje pastirjem, ki pogubljajo in razganjajo ovce moje paše, govori Gospod. Tako nas je nagovoril prorok Jeremija na začetku poslušanja današnje Božje besede. Na koga se nanaša? Koga omenja se besedo pastirji? Glede na to, da smo sedaj v cerkvi in cerkev vodijo pastirji, bi napačno mislili, da Jeremija obtožuje duhovnike, ki so imeli v zgodovini Izraela pomembno vlogo, duhovno, družbeno in tudi politično. V resnici pa Jeremija namenja svoje stroge besede voditeljem naroda, posebno kralju in vsem, ki so krojili usodo ljudstva in njegovo življenje. Obtožba ima dva argumenta. Prvi, da so zapustili Boga in njegove zapovedi. Drugi pa, da so ravnali krivično in sebično odnosu do podrejenih. Prerok tudi napoveduje kazen, strogo kazen, izgnanstvo. Izgnanstvo ne pomeni samo zapustiti svoje domove in jih prepustiti na milost in nemilost časa in okoliščin, pač pa tudi suženjstvo, odvzem svobode, uničenje identitete in ponizanje osnovnih človekovih pravic. Vse to se je tudi uresničilo in narod je moral zaradi nesramnosti voditeljev na odgovornih mestih trpeti približno 70 let. A Jeremija ne dokonča svoje razprave z obtožbo, pač pa z upanjem in obljubljo. Prišel bo iz Davidovega rodu človek, ki bo rešil narod in zopet dal pravičnosti pravo mesto. Preteklo stoljetje, doba, v kateri je živel Alojz Rebula, je bilo tu zaznamovano s podobnimi doživetji. Vladari Evrope so dovolili 2 svetovni vojni, med njima in po njiju so diktature krojile usodo evropskega človeka. Mnogi so šli z injasvo, mnogi se niso vrnili domov. Alojz Rebula je to občutil
na lastni koži in se je v proži jasno opredelil za svobodo človeka, za pravični mir med narodi, za spoštovanje človeških pravic. Ni uporabljal streljnega orožja v boju proti zlu, pač pa s prerokom Jeremijem orožje besede. Doživel je in mi z njim, da je mir zopet osrečil Evropo in pravičnost je zraza Jesejeve korenike. Alojz Rebula je bil mož vire, krščanski intelektualec, pronicljiv mislec, a dogodki v njegovih mladostnih letih so nekoliko omajali njegovo zaupanje v Božjo pravičnost in pretresli njegovo krščansko osebnost, ki ima svoje zametke tu, v tej cerkvi, pri tem kristnem kamnu. Toda o njem lahko rečemo, podobno kakor Pavel v pismu Efežanom: brat, zdaj si je vse v Kristusu Jezusu ti, ki si bili nekoč oddaljen, po Kristusovi krvi privižali. Kajti on je naš mir, on, ki je iz obeh, Izraelca in pogana, napravi eno s tem, da je podrl steno pregrade, to je sovraštvo. Ko je iskal smisel življenja, ko je poglabljal v sebi spoznaje Boga, ko je motril človeka posebno v romanu v Sibilinem vetru, je končno prišel do rezultata. Če je tisti, ki vse ureja, torej Bog, dopustil, da se z njegovim lastnim sinom v zgodovini zgodilo, kar se je s Kalvarijo na koncu, potem lahko dopusti tudi ne eno, ampak 100 atomski vojn. In to se dogaja, Bog dopušča vse. Alojz Rebula je svojo vero tako izpil, tako poglobil, tako pojasnil, da je sam postal vzor in učitelj. Ko se je postaral, se še mi umaknil iz javnega življenja, ni še sprejeli Jezusovega povabila iz našega evangelija. Pojdite sami zase v samoten kraj in se malo odpočite. Tudi v visoki starosti so ljudje iz vseh mest skupaj peš hiteli in prišli tja pred njimi. Radi so poslušali njegove modre besede, radi prebirali njegove knjige v bogatem slovenskem jeziku. E aggiungo in italiano, anche le traduzioni sono state molto apprezzate dei suoi libri. Un pa bil kot Jezus, o kateri Marko piše: zasmilili so se mu, ker so bili kakor ovce, ki nimajo pastirja, in nekaj je začel učiti mnogo stvari. Da, veliko naukov in napotkov nam je zapustil, zato mu iskreno želimo, da se sedaj res umakne na samoten kraj in spočije v Bogu. Brati in sestre, Kristus, dobri pastir, rad uslušuje prošnje ljudstva, ki je zbrano v njegovem imenu. Zato ga zaupno prosimo. Jezus usliši nas. Jezus usliši nas. Za nas, da bi v svoji veri rasli in obrodili sad pristnega krščanskega življenja. Jezus usliši nas. Za državne voditelje in javne uslužbence, da bi posnemali zgled Jezusa Kristusa, ki je nesebično posvečal ljudem okoli sebe. Jezus usliši nas. Bog, vzeno samo Kristusovo daritve, si dopolni vse daritve stare zaveze. Spremi to daritev svoje ljudstva in jo posveti kakor nekoč Abelov dar, kar po zazmeni darujemo tebi v časte, naj bo vsem uzveličene. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Prišel je torej trenutek, ki smo ga pričakovali, odkritja spominske plošče. Pobudo za to, za postavitev te spominske plošče Alojzu Rebuli na domačiji, na kateri
se rodil točno pred stoletji, je dala slovenska prosveta iz Trsta. Ideja je padla kmalu po pisateljevi smrti, glavna zasluga za njo pripada tedanjemu predsedniku Mariju Maverju. Razlogov za to, da je slovenska prosveta predlagala postavitev plošče, je več. Prvi razlog je seveda ta, da je bil Alojz Rebula osebnost, ki je svojo mislijo in svojo umetniško besedo globoko zaznamoval povojno stvarnost slovenske manjšine na Tržaškem oziroma v Italiji. Drugi razlog je, da sta se Rebulova misel in beseda napajali iz istih virov, iz katerih se skuša napajati tudi slovenska prosveta. Ti viri so trdna slovenska narodna zavest, krščanske vrednote in zavezanost demokraciji. Ta načela ima naše društvo zapisana tudi v svojem statutu. Tretji razlog pa je ta, da je bil Alojz Rebula, zlasti preko Društva slovenskih izobražencev, vrsto desetletij, pravzaprav vse do svoje smrti, naš dejavni član. Ne le navaden član, bil nam je moralna avtoriteta, idejna referenca, svetilnik v času ideoloških navzkrižij. Skoraj ga ni bilo ponedeljka, da ne bi sedel v Peterlinovi dvorani na večeru društva, skoraj ni bilo drage, ki bi ne bil obogatil svojim tehtnim in vehementnim nastopom. Alojz Rebula je bil med tistimi, ki so odločilno pripomogli k temu, da je bila Draga na prehodu iz 80. v 90. leta prejšnjega stoletja v srcu slovenskega dogajanja. Zahvala, ki jo je Dragi leta 1990 izrekel tedanji ministrski predsednik Lojze Peterle, leta 2022 pa predsednik republike Borut Pahor, oba sta nocoj tukaj. Se pravi, ta zahvala je bila zahvala Dragi, ampak v nekem smislu je bila tudi zahvala Alojzu Rebuli. Naj bo spominska plošča predvsem znamenje hvaležnosti, majhna oddolžitev za vse to, s čimer nas je v dolgih desetletjih Alojz Rebula obogatil. Pri organizaciji današnjega večera je imel pomembno vlogo tudi Svet slovenskih organizacij in vabim predsednika Valterja Bandlja, da spregovori. Spoštovani, naš Alojz Rebula, rojen pred natanko stoletji, je bil in je zelo pomemben del naše slovenske narodne skupnosti. Svojo študijsko pot je začel na gimnaziji v Gorici, nadaljeval pa v Vidmu, kjer je maturiral. Njegova močna narodna zavest ga je popeljala v Ljubljano, kjer je leta 1949 diplomiral iz klasične filologije. Zatem je študiral in doktoriral še v Rimu. Poučeval je na tržaških slovenskih višjih šolah. Bil zelo dejaven tako na kulturnem kot vzgojnem področju. Za njegova dela je prejel veliko nagrad. Naj naštejem le nekaj izmed teh: nagrado Stajenje, nagrado Kersnik, pa nagrado Prešernovega sklada in še bi lahko našteval. Bil deležen še številnih drugih priznanj. Zapustil nam je velik literarni opus. Za Rebulo je bilo zelo značilno to, da ga je fašistični režim prikrajšal za začetno izobraževanje v maternem jeziku v slovenščini. Zatem pa je življenje neslo druge vode. Popolnoma se je predal slovenskemu jeziku, ki zanj je bil zgolj sredstvo za sporazumevanje, ampak predvsem način za izražanje svoje narodne identitete in čustev. To je bilo tudi ena izmed glavnih tematik v njegovih delih. Alojz Rebula nam velik zgled, da moramo biti vsi narodno zavedni vedno bolj. Potrebno je biti pokončni, samozavestni in predvsem zavedni Slovenci. Obdala ga je močna krščanska vera. To se večkrat opazi v svojih delih in tudi z njim v vsakdanjem pogovoru. To je sad naših korenin, sad naših vrednot. Zato naj bo njemu v veliko čast
za takega velikega velikana v zamejstvu, v matični državi Sloveniji, naši in širom po svetu. Hvala, Alojz Rebula. Z Urada za Slovence v zamejstvu in po svetu prinaša pozdrav državna tajnica, sekretarka Vesna Humar. Hvala lepa. Sem zadnja in bom skušala biti tudi najkrajša. Spoštovani Šempolajci, Slovenke in Slovenci, spoštovani sorodniki Alojza Rebule, cenjeni visoki gostje, dober večer. Bom nadaljevala tam, kjer je župan Gabrovec končal tam pred cerkvijo. Tudi mene je obšla ta misel, kako so v majhnih krajih velikokrat rojevajo največje žene in možje. Ko sem se danes zjutraj peljala skozi most na Soči, Sveto Lucijo, kjer se je rodil veliki Marko Munih, ki se je danes žal poslovil od nas. V 21. stoletju velikokrat rečemo, cel svet je vas. In je res. Ampak res je tudi, da je vsaka vas cel svet. Šempolaj je cel svet. Redko kdo je zmogel tako preprosto, ampak hkrati tako celovito ubesediti univerzalnost človeka in človeškega, kot je to storil Alojz Rebula, ki je bil Kraševec, da bolj ni mogel biti, Slovenec, da bolj ni mogel biti, kristjan, da bolj ni mogel biti. Ampak vendarle je ponavljal in poudarjal, da je pred vsem tem in onkraj vsega tega najprej človek. Moj idealizem je že skoraj naivno smešen, ampak resnično se ne morem odreči prepričanju, da imamo ljudje, ki živimo na robu, ki živimo na šivih Evrope, na stičiščih jezikov in kultur, malo več možnosti, da razumemo to Evropo in morda nekoliko več orodij, da ji lahko pomagamo. Pravo vprašanje Evropske prestolnice kulture, ki se bliža in se bo zgodila naslednje leto v Novi Gorici in Gorici, ni, koliko turistov bo prišlo, čeprav bomo veseli turistov, sploh, če bodo lačni in žejni. Pravo vprašanje je, kaj lahko Šempolaj naredi za to, da pomaga Evropi. Kaj lahko naredijo Solbica, Vinica, Libeliče in kar je še kot svet velikih vasi v tem našem skupnem slovenskem kulturnem prostoru. Škoda, da se o tem vprašanju ne moremo več pogovarjati s cenjenim profesorjem Rebula, in sreča, da se lahko vsak dan pogovarjamo z njegovim veličastnim literarnim, intelektualnim in duhovnim opusom. V imenu vseh zaposlenih na Uradu za Slovence v zamejstvu in po svetu, v imenu ministra Mateja Arčona, ki danes ne more biti z vami in Vlade Republike Slovenije, iskrena čestitka res vsem, ki ste s svojimi prepričani prizadevanji in delom pripomogli k temu, da se je zgodil ta dan, še posebej iskrene čestitke domačinkam in domačinom. Naredili ste veliko reč. Srečno. Pred odkritjem plošče bo domači župnik, gospod Karlo Bolčina, ploščo blagoslovil. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Gospod naš Bog in Stvarnik, nad vse te občudujemo in proslavljamo, ker si ustvaril vesolje in svet, na njem pa človeka kot svojo podobo. Ljudem si določil umnost in talente, da jih razvijajo v korist družbenemu napredku, znanstvenemu presenečanju, zdravstvenemu olajšanju in kulturnemu bogatenju. Prosimo, naj se ti vsi, ki bomo hodili tudi mimo, zahvaljujemo za naše ugledne prednike in te slavimo, da si dal v naši majhni skupnosti šempolajske fare zavednega člana naroda, globokega izpovedovalca krščanske vere
priznanega ljubitelja žlahtne slovenske besede in učitelja naroda Lojzeta. Blagoslovi njegovo domačijo in vse, ki prebivajo v njej, nas tu zbrane in vso našo skupnost, zlasti pa vsakogar, ki bo ustavil svoj korak pred tem iz kraškega kamna izdelanim spominskim obeležjem. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. No, prišli smo do trenutka, do odkritja. Mislim, da bo gospa Ivanka, Rebulova sestra, da bo potegnila prt. Tako, torej je bil ta slovesen trenutek odkritja plošče. Kot veste, se naš program nadaljuje, zdaj pa vas vse povabim, da se sicer lahko počasi, ampak v zbranosti in tišini začnemo pomikati proti osnovni šoli, sledimo otrokom, ki odvijajo simbolično Ariadnino nit. Pravim v tišini zbranosti, ker bomo po poti podoživljali našega Alojza Rebulja v njegovi besedi, tudi v sliki, ker kot ste videli je pot okrašena s temi plakati, tako da vas vse vabim, da počasi se začnemo pomikati proti šoli. Župančiča, ko sem pa tisti njegove prevode bral, mislimo kraljevsko slovenščino. Takrat sem videl, da je res to jezik z veliko začetnico, vreden vse moje ljubezni. In od takrat naprej zame ni bilo več tam nobenih izbir, to tudi prej ne, jaz nikoli nisem mislil, da bi kaj literarno delal. Ne italijansko, ne slovenščino. In se nikoli nisem hotel postati pisatelj. Nikoli. Tudi danes nikoli se ne imenujem pisatelj, prečem pisec. Ker nič ne dam to besedo, kot nekateri dajejo nam. Enkrat še videl bi rad dim nad Itakorodno. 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 Enkrat še videl bi rad dim nad Itakorodno.
Tako je nekoč sanjal Homerjev Odisej, tako je nežno in strastno hrepenel po svojem rodnem kraju. Veliko je takih Odisejev, a nocoj ob počastitvi stoletnice rojstva pisatelja in misleca Alojza Rebule smo si simbolično zamislili, da se Rebula kot sodobni Odisej svojo umetniško besedo, ki je spoj izkušenj, vire, razočaranj in sanj, spet vrača v svoj rodni Šempolaj, ki ga ljubeče objame in počasti. Pred mikrofon vabimo gospoda Boruta Pahorja. Ponosni in veseli smo, da je sprejel naše vabilo. V tem trenutku bo s pomočjo naših otrok, večina njih je Rebulovih potomcev, simbolično odvil mitično Ariadnino nit. To pomeni, da verjamemo, da nam bo tudi njegovo nocojšnje sporočilo pomagalo do utrditve naše skupne poti in do njene rasti. Prosim. Spoštovani gospod župan, drugi visoki gostje političnega in cerkvenega dogajanja, spoštovana družina, dragi rojaki, gospe in gospodje, dragi prijatelji. Potem, ko sva se z akademikom Rebulo zadnjič v živo osebno srečala na Dragi leta nazaj, je to v zadnjih 10 letih moje tretje srečanje z njim. Pred 10 leti sem gospe Alenki, hčerki, uročil zlati red za njegove zasluge, za njegov prispevek k uveljavitvi slovenskega jezika, kulture in slovenstva v njegovi 90. obletnici v predsedniški palači. V utemeljitvi smo takrat napisali naslednje. Nikdar ni prišel v skušnjavo, da bi materinščino opustil za vplivnejšo italijanščino. Domača beseda je življenju dajala vrednost. Slovenščino je čutil kot svež, neobremenjen jezik, v njem je razkrival poštenost dobivanja in življenja. Njeno veličino je prepoznaval v opusih velikanov slovenske besede in jo potrjeval s svojimi izvirnimi deli. Kot pripadnik manjšine je ponosen na svojo slovensko identiteto. Še danes je prepričan, da je prihodnost Slovencev odvisna od narodne zavesti. Ko sem prebiral njegove izjave, mi je v tem smislu, v smislu te utemeljitve, bil posebej pri srcu ta njegov odlomek. Citiram. Kaj nisi človek za tistih nekaj ur, ki so mu odmerjene na tej bežni zemlji, bolj želi kot nekaj zdrave narodne zavesti? Kaj naj si bolj želi kot ta, vsaj za silo pomirjujoči domicilski izkaz sredi nepomirjujočega izgnanstva kozmosa? Kaj naj si bolj želi, kot da gleda v čudež in groza prostora in časa iz neke umirjene slovenske polnosti? Saj mu je samo enkrat dano razkošje življenja in smrti, nič več kot enkrat mu je dano razkošje, da je Slovenec. Drugo moje srečanje z akademikom Rebulo po njegovi smrti je bilo 22. avgusta pred 3 leti, leta 2021, ko sva s predsednikom Slovenske akademije znanosti in umetnosti odkrila spomenik v Zidanem mostu. Tedaj je kardinal, in si dovolim reči moj dober prijatelj, dr. Franc Rode, v svojem govoru dejal naslednje, citiram. Rebula, pravi Rode, si je sam postavil 2 omejitvi, ostal je Slovenec in kristjan. Da človek s tako mogočno besedo in s tako klasično in humanistično kulturo pristane na ozka slovenska obzorja, ko ima vendar vse možnosti, da razpre široka krila svojega genija in se povzpne na sam vrh svetovne slave, to se da razumeti samo kot potrditev notranjemu klicu k ponižnosti in skromnosti, kot edina pot do lastne pristnosti. Rebula je zase spoznal, da je lahko človek samo kot Slovenec. Druga omejitev je takrat
nadaljeval Rode. Druga omejitev je njegovo proklamirano krščanstvo. Smemo to omejitev imeti za omejitev? Glede na plehkost časa, v katerem živimo, gotovo. Lahko si dober pisatelj, a če si izrazit kristjan, ti javnost ne bo naklonjena. Razglašaj se za agnostika, pa boš imel zagotovljeno naklonjenost politike in medijev. V dobi indiferizma in skepse ni dobro imeti jasnih pojmov in odločnih stališč. Rebula je nadaljeval Rode, je bil preveč pošten in pokončen, preveč je dal na svojo čast. Previsoko je pojmoval svoje slovenstvo in krščanstvo, da bi se mogel spustiti na raven všečnosti. Z vso iskrenostjo se je zaključil Rode, oklepal Kristusa. Spoštovani gospod župan, visoki gostje, dragi rojaki, gospe in gospodje. Današnjo slovesnost bi želel izkoristiti za zahvalo vrhunskim intelektualcem iz našega zamejstva, med Slovenci v Italiji, seveda med njimi Alojzu Rebuli, Borisu Pahorju in ostalim, ki so bili v težkih časih enopartijskega režima svetilnik demokracije in slovenske državnosti. Običajno, in to navado sem imel prevečkrat tudi jaz sam, smo se jim v matici, v domovini, zahvaljevali predvsem kot pisateljem. Seveda, ni dvoma, to čast in ta poklon si več kot zaslužijo. Ne nazadnje, svoje mojstrstvo so izpilili v slovenskem jeziku, v slovenski besedi in jo utrdili kot prevladujoč jezik med našimi rojaki, kot jezik, ki je v tem prostoru enakovreden in s katerim je mogoče priti na vrh, kot je rekel Rode, svetovne književnosti. Ampak premalokrat, in to pomanjkljivost bi rad nocoj odpravil, kolikor je to mogoče, smo se bili zahvalili Rebuli in drugim intelektualcem, ki so bili v časih, ko Slovenija ni bila samostojna država in ni bila demokratična država, tisti vrhunski intelektualci in misleci, ki so bili, kot sem dejal, naš svetilnik in to v vsej naši narodni skupnosti. Jaz se kot otrok, kaj šele kot študent, zlasti v 80-ih letih, dobro spomnim Drage, kot je bilo prej prijazno omenjeno, ko sem bil še predsednik, tudi šel enkrat da bi se tistim, ki so pripravljeni jo še, zahvalil za njen pomen. In Rebula in Pahor in drugi so tam pogosto nastopali. Draga, če ne cela vrsta drugih priložnosti, je bila vedno priložnost za vrhunske slovenske intelektualce v slovenskem zamejstvu, tukaj v Italiji, zato da so slovenskemu narodu, ki je večinsko prebival v tedanjem jugoslovanskem režimu in v skupni državi, so nekako dajali pogum in tudi, in to bi rad danes rekel, dajali neko smer. Predvsem pa smisel za boj, da se ti horizonti in svobode in demokracije, pa tudi sprave in naše evropske poti nekoč uresničijo. In ko so bili doma dvomi, ali je to mogoče, so Rebula in njegovi kolegi, prijatelji, čeprav so bili na različnih straneh političnih in ideoloških svetovno-nazorskih polov, kazali to smer. Mislim, da je danes ob njegovi 100. obletnici rojstva priložnost, da se jim v tem smislu, Rebuli in vsem, poklonimo tudi za ta njihov pomembni prispevek, za to njihovo pomembno poslanstvo. Kot rečeno, smo se jim vedno zahvaljevali kot književnikom in v tem smislu o tem ni nobenega dvoma, premalokrat pa kot tistim, ki so v časih, ko se ni videlo daleč naprej, oni videli čez to in nam nekako dajali pogum, da smo šli v tisto smer. Ne samo na Dragi, tudi sicer. Pri tem se mi zdi zanimivo, ko že omenjam danes seveda Rebulo in tudi Pahorja in omenjam ga prav z razlogom,
mislim na Borisa Pahorja. Kajti Rebula in Pahor sta bila v nekem svetovno-nazorskem smislu, če želite, ideološkem, dva, ki sta imela različne poglede na marsikatero stvar. In se sem in tja tudi nista dobro razumela. Vendar pa sta, če pogledate njun politični, intelektualni opus, oba strmela k zelo enakim smotrom, smislom, ciljem, hrepenenju. Oba sta videla priložnost za utrditev, ne samo za vzpon demokracije, pa tudi enkrat za ustanovitev slovenske države v spravi. Ni čudno, da sta se oba tedaj pomenkovala, zlasti v 70-ih letih, ko je bila to doma nezamisljiva tema, za ljudmi v Sloveniji, ki so imeli občutek za to zelo, zelo delikatno vprašanje, o katerem se pri nas ni govorilo. Ona dva sta, vsak na svoj način. Ko se je v Sloveniji dvomilo v to, da bi lahko prišlo do demokratične preobrazbe, so v začetku 80-ih let, zlasti potem, ko je bila izdana Nova revija, rekli, da je to mogoče, ne samo smiselno in da je treba iti naprej. Vse te stvari, ki so bile predmet, kot rečeno, dvome in skepse v domovini, so slovenski intelektualci tukaj, v zaledju domovine, v Italiji, ob Trstu, dajali nek pogum in smisel. Izkoriščam to priložnost, da nekako to vrnemo nekako v našo kolektivno zavest in spomnimo na koncu na to, da se s tem, ko smo vse to dosegli, na nek način slovensko narodno, ali če želite nacionalno vprašanje, ni zaključilo. In s tem bi rad končal z eno mislijo Rebule, ki se mi zdi v tem času zelo pomenljiva. Kot veste, je leta 2015 Alojz Rebula dobil naziv državljan Evrope in tedaj je v pogovoru ob uročitvi tega priznanja rekel neko pomembno misel. Kar zadeva Slovenijo, upam, da bo ostala znotraj sedanjih meja. A tudi to ni gotovo, ker usoda Evrope ni gotova. Do neke mere je odvisna od situacije svetovnih velesil, trkov med njimi, ker se gotovo ob njih vse države ne bodo enako držale. Upam pa, da bo Slovenija svojo temeljno dušo, ki je evropska, vseeno hranila. Naj torej na koncu sklenem, da smo zdaj nekako mi priče nekemu obdobju slovenstva, ne samo v domovini, ampak v celoti, v zamejstvu, vse povsod po svetu, ko lahko rečemo, da je to eden od vrhuncev našega zgodovinskega razvoja. Vendar, kljub temu, da živimo v miru, da imamo demokratičen red, da živimo v Evropi, da živimo v sosedstvu, ki je naklonjeno, da smo naklonjeni njim, da s tem niso izčrpana vsa vprašanja, zaradi katerih bi se lahko zgodovina obrnila tako, da ne bi bila po naši volji in naši izbiri. In tukaj se velja vrniti k nekaterim izkušnjam in svarilom in posvetilom, ki so jih dali vrhunski intelektualci in misleci, tudi Alojz Rebula, ko so Slovencem dejali, naj se zgodi proti naši volji karkoli takega, kar bi nas utegnilo znova ogrožati. Nikoli več se ne sme zgoditi, kot se je enkrat sredi prejšnjega stoletja, da bi se popolnoma Slovenci med seboj razšli. Karkoli si že imamo, če smem parafrizirati njihove misli, različnega zapovedati, mora biti to izrečeno v spoštljivem smislu in vedno tako, da se lahko v teh usodnih časih, če bodo nastopili, povežemo skupaj in skupaj enotno nastopimo. Zdi se mi, gospe in gospodje, da so to v teh nemirnih časih, ki nas obkrožajo, se ne da bi moglo biti strah, ampak imamo glede tega neke skrbi, neke misli, ki so še kako aktualne, žive in zelo, zelo pomembne in uporabne za vse tiste, ki danes odločajo o naši narodni in državljanski usodi. Hvala Alezu Rebuli, da nam je bil pri tem svetilnik, ki nam ostaja. Hvala.
Zdi se mi, da bi Alojzo Rebulo najbolje označil s 3 pojmi: upanjem, prepričanjem, jezikom. Kaj je upanje pri Alojzu Rebuli? Upanje pri pisatelju iz Šempolaja je vizija boljšega, etičnega, moralnega sveta. Sveta, kjer se pretakajo vrednote, sveta, ki je skrojen po meri človeka. Prepričanje. Prepričanje v obstoj, obstojnost vsakogar in v prepričanje v novo življenje, ki ga Alojz Rebula seveda vidi v onostranstvu. Prepričanje tudi v narod. Narod, ki je prebrodil veliko viharjev, veliko zim, veliko težkih trenutkov. Ampak ta narod se je vedno ohranil, kljub mogoče današnjemu malodušju, ki ga krni njegov izraz, njegovo podobo, njegov jezikovni potencial. In prav jezik, sinteza obojega, upanja in prepričanja. Jezik, ki prihaja od daleč, iz antike, ampak ki pljuskne v današnji čas, ki pljuskne v našo zavest in našo vest. Po mojem so te vrednote ne samo pisatelja, ampak človeka Alojza Rebule.
Z vami sva nocoj bila igralca Marinka Počka in Andrej Pizani. Realizacijo videoposnetkov sta podpisala Aleks Purič in Samuel Simonovič, ki je tudi vodil celotno tehnično ekipo. Scenografija je delo Andreja Pizanija. Zamisel celotne proslave, scenarij in režijo podpisuje Maja Lapornik. Po sklepni pesmi vabimo vse, da pridete v bližnjo Šempolajsko štalco, kjer se bo večer po delu zborovskih, ljudskih in umetnih pesmi prevesil v skupno družabnost. Hvala, da ste ta večer delili z nami. Verjamemo, da nas bodo Rebulova literarna dela še bolj kot doslej spremljala na naših poteh. Hvala.